nema bonarenstva da na tebi posvećen dan, snagama Tvoje zavarstva. Obnovi nas živi vjeru svoje milosti, varuj nas dušima i telestima slavu, da se Ti pomogližamo s čistim srcem i pravili slijedi Tvoje rješenje. Po Hristusu našem Gospodu. Amen. Berilo iz knjige preroka Izaija. Iščite Gospoda, dokler se daje najti. Kličite ga
dokler je blizu. Krivični naj zapusti svojo pot in hudobni svoje misli. Vrne naj se k Gospodu, da se ga bo usmilil, k našemu Bogu, ki je velik v odpuščanju. Kajti moje misli niso vaše misli in vaša pota niso moja pota, govori Gospod. Brati in sestre, Kristus bo poveličan v mojem telesu, bodi si življenjem, bodi si smrtno. Kajti življenje je zame Kristus in smrt dobiček. Če pa živite v telesu zame, pomeni prinašati sta, res ne vem, kaj nas je izbere. Razpet sem namreč med dvoji. Po eni strani krepenim, da bi se rešil telesa in bil s Kristusom, ker bi bilo dosti boljše. Po drugi strani pa je zaradi vas bolj potrebno, da ostajam v svojem telesu. Gospod z vami. Iz svetega Evangelija po Mateju. Tisti čas je Jezus povedal svojim učencem tole priliko. Nebeško kraljestvo je podobno hišnemu gospodarju, ki je šel zgodaj zjutraj najeti delavce za svoj vinograd. Z delavci se je pogodil za 1 denarij na dan in jih poslal v svoj vinograd. Okrog 3. ure je šel ven in videl druge na trgu postajati brez dela. Tudi tam je rekel: pojdite tudi vi v vinograd in kar je prav, vam bom dal. In so šli. Okrog 6. in okrog 9. ure je spet šel ven in storil prav tako. In ko je šel ven okrog 11. ure je našel druge, ki so tam postajali, in jim je rekel: zakaj postajate tukaj v dan brez dela? Ker nas nihče ni najel, so mu dejali. Tedaj je rekel: pojdite tudi vi v vinograd. Od nočka je gospodar vinograda rekel svojemu oskrbniku: pokliči delavce in plačaj. Začni pri zadnjih in končaj pri prvih. Pristopili so torej tisti, ki so prišli okrog 11. ure in dobili vsak po 1 denarij. Ko so prišli prvi, so mislili, da bodo dobili več, vendar so tudi oni dobili vsak po 1 denarij. In ko so to prijeli, so podrjali nad hišnim gospodarjem, češ: ti zadnji so delali 1 uro in si jih izenačil z nami, ki smo prenašali težo dneva in vročino. Odgovoril je enemu izmed njih: prijatelj, ne delam te krivice. Ali se nisi pogodil z menoj za 1 denarij? Vzemi, kar je tvojega, in pojdi. Dragi bratje in sestre, najprej vse pravi, da se vse pozdravljamo. Najprej vse imate mačnike, čupnike, aleče, vse ostale mačnike, pozdravljamo mačnike možnike in pozdravljamo vse vas, ki ste izbrali temu resnično, ker je v našem posvečenju, v slovu, tako čudovito prenovljene, moderne crkve, to v kanalu. Vzemljeni da in pozdravljamo vse drage mojstre in vse, ki ste tako drugače pomagali, da je ta crkva zdaj prešla takšno prelepo obliko, kako jo sedaj gledamo. Prisrčno vam čestitam vsem najprej in se vam zahvalim za vsakršen trud, vsakršno delo, ki je bilo potrebno, da ste se zdaj sredati dobitev takšen način resnično. Mi je bilo menjeno, da se je to dolgo pripravljalo, ampak potem, ko se je začelo, da je pa kar steklo, da je bilo kar v eni sapi, da je to napravljeno in to je lepa
poteza in lepa drža vas vseh do vašega svetišča. Danes je 25. nedelja pred letom in smo pripravili današnje odlomke, ki se berijo na današnjo nedeljo po vsem svetu. In se mi zdi, da so kar primerni tudi za vsebino, ki smo jo danes potrdili na nek način. Ko blagoslavljamo stavka, predmete, prostore, karkoli, vse blagoslavljamo, kličemo blagoslov na te reči in jih nekako izročamo v to Božjo službo. Pa seveda naš blagoslov vedno, predvsem pa velja tisti, ki bodo to uporabljali, tisti, ki bo to služilo, da nanje pride ta Božji blagoslov na vse vaše, na vsakega izmed vas, na vse vaše družine, vaše domove, na celo župijo in da nas Božje varstvo spremlja. Samo na kratko, kako današnji tri odlomki lahko resnično ne bo ponazorijo skoraj, kaj crkva pomeni, čemu je namenjena. Vsi trije so tako z eno nogo na tej zemlji, z drugo nogo pa čez. Najprej smo slišali proroka Izaija, na začetku prvo grilo. Zato ti za vso Božjo celo prosvetilo boje hvalnice in rekno pričemo.
Minilo je približno 5 let, ko me je prvič poklical in rekel, pridi kot članica škofijske komisije za crkveno dediščino, da si boš malo stvar pogledala in se bomo lotili obnove. Zameša se namreč zelo dobro poznala, saj oba prihajava iz Idrije, iz iste župnije in sva prijatelja. Zato nisem imela možnosti umika, čeprav sem vedela, da je to velik zalogaj. In tudi nisem imela umika kot članica škofijske komisije. Tako se je stvar začela v letu 2018. Takoj mi je bilo tudi jasno, kako velik zalogaj je ta projekt. Najprej je stekla beseda o prenovi pogrebov. Iskali smo način in primerjali primerne dobre prakse električnega ogrevanja s stenskimi sevalniki in paneli. Istočasno pa se je nakazoval velik nabor raznih del, ki jih bo potrebno narediti. Ko je nastopila korona kriza in se je svet ustavil, se je za nekaj časa ustavil tudi tale projekt. S pojemanjem krize in normalizacijo življenja se je tudi pričelo dogajati na realizaciji projekta prenove cerkve, izdelani so bili načrti, izračuni za posamezne dele prenove, vključno s sodelovanjem Zavoda za varstvo kulturne dediščine iz Nove Gorice. V obliki sledi daritvenemu oltarju, ki je bil postavljen ob zadnji večji prenovi v začetku 70 let prejšnjega stoletja. Daritveni oltar predstavlja mizo Božjega kruha, ambon pa predstavlja mizo Božje besede in je takoj za daritvenim oltarjem najpomembnejši element opreme bogoslužnega prostora. Mnogo del sem naštela, mogoče sem še kaj pozabila. Vsega postorjenega se ne vidi, saj je skrito pod ometom. Prav tako ni moč videti vsega prostovoljnega dela, ki ste ga opravili, vsega vašega truda, materialnih darov in molitev, s katero ste spremljali delo obnove. Vaša cerkev je zdaj zasijala v novi luči, eleganci in prefinjeni lepoti. Gospod škof je cerkev danes posvetil, blagoslovil na mestih novih posvetilnih križev po stenah cerkvene ladje. Ta prostor je bil, je in bo postal svet, posvečen prebivališče Boga med ljudmi. Toda še kako sijoč in razkošno oblikovan bogoslužni prostor je brez ljudi odprtih src za Boga, mrtev in hladen. Življenje, toploto, sijaj in lepoto mu dajejo ljudje. Ob tem lepem dogodku posvetitve vaše prenovljene cerkve vam čestitam in želim, da bi vaše župnijsko občinstvo še naprej rastlo v edinosti, zvestobi in medsebojni pomoči. Radi prihajate v to svetišče. Naj bo vaša cerkev resnično srce vašega kraja. Kraj srečanja z Bogom in srečevanje med ljudmi. V njem iščite zavetje, mir, tišino in v molitvi moč za življenje. Še enkrat, iskrene čestitke za tako veliko delo in hvala za zaupanje, da sem lahko z vami sodelovala. Bogu hvala za vse.
monsinjor dr. Vizjak, visoki duhovni zbor, spoštovani gospod župan občine Kanal ob Soči, gospod Miha Stregel, donatorji obnove cerkve, dragi izvajalci gradbenih in inštalacijskih del, spoštovane gospe in gospodje. Prav lepo pozdravljeni v imenu Župnijskega gospodarskega sveta, gradbenega odbora za obnovo cerkve in v imenu celotne Kanalske župnije. Dolgoletna želja po urejenju notranjosti cerkve se danes uresničuje. Kar nekaj let oziroma desetletij smo v Kanalu čakali, da začnemo to prepotrebno investicijo. Na lanski decembrski seji novoustanovljenega Župnijskega gospodarskega sveta, ko smo evidentirali vse potrebe v Kanalski župniji, smo se soglasno odločili, da ima absolutno prednost obnova notranjosti cerkve, ki si jo je bilo treba lotiti celostno in dolgoročno. Opogumljeni smo bili tudi z dejstvom, da je bilo v cerkveni blagajni že nekaj sredstev, ki jih je gospod župnik pridno zbiral tekom preteklih let. Na naslednji januarski seji letos je bil imenovan 6-članski gradbeni odbor v sestavi Simeon Podelja, Mitja Pirih, Ivan Vidič, David Križnič in Radovan Kušnar za tehnične del izvedbe in Vita Vidič za pregled nad financami. Gospod župnik, hvala, ker ste nam zaupali in prepustili gradbenemu odboru, da je lahko celostno vodil projekt. Ekipa je začela delovati homogeno in brez posebnih zadolžitev smo prevzeli vsak svoj del odgovornosti. Da so se vsa dela zaključila srečno, brez poškodb. In velika zahvala vsem, ki ste kakorkoli pripomogli, da je cerkev Marije Vnebovzete zasijala v novem sijanju. Celotna vrednost obnove znaša približno 220.000 evrov, približno pravim zato, ker še niso prišli popolnoma vsi računi. V tej vrednosti tudi ni zajetno prostovoljno delo, ki so ga opravili sami župnjani. Od začetka del, torej od meseca junija letos, je bilo zbranih 78.000 evrov, in sicer od darovalcev posameznikov 18.000 evrov, od pravnih oseb pa 60.000 evrov. Donatorji pravne osebe so naslednji: Salonit Amber, občina Kanal ob Soči, Bičon, Aleš Testel, Remont in Podograd, kartonaža Unih, Berače, lovska družina Kanal, kultura Kamp Kolenc, Metafraza Rok Blažič, Arliga Blaža Matinčič in Fontana Rok Tramoš. Razliko med zbranimi darovi v času obnove cerkve in vrednostjo upravnih del pa bomo pokrili iz sredstev, ki smo jih v vseh prejšnjih letih zbirali v ta namen. In še seveda z nadaljnjim zbiranjem. Prva prilika za to darovanje bo že danes v Vovah v Kočanu naša. Zadnjo besedo pa mi seveda gospod Šov. Podelil svoj blagoslov, ampak tudi jaz v tem trenutku ne moram opisati, kaj doživljam, predvsem rad rečem Bogu hvala. Bogu hvala za vse to, kar ste zdaj že slišali.
ampak vsak, s katerim sem se srečal, mi je dal tako lepo spodbudo, kar je pokazalo, da je nova desetka resnično potrebna. In prvi korak, ki mi je dal pa res potem sploh zagotovilo, da smo na pravi poti, ko smo najprej v žurnalistnem gospodarskem svetu, vam vsem se res iz srca zahvalim za vso podporo, za vse, kar ste v teh dneh storili. Potem gradbeni odbor, potem, ko smo hodili na pogovore glede sponsorstva in tako, tukaj še posebej hvala občini Trnovo in tudi Salonina Anhovo, ki je predstavnik gospod Svida danes tukaj, zares izdatno podporo, tudi brez vaših darov tega dela ne bi mogli izpeljati. In pa hvala za nas vse. Tukaj sem najprej čutil vso vašo molitev. Resnično, ko smo bili na nek način v Egiptu, v župnišču, v hodniku, čeprav mnogi ste rekli, kako je to lep kraj, ko smo bili skupaj tako povezani, tako da smo v teh 4 mesecih bili nekje tudi lahko strani v ohajanju naše daritve in v tem času smo pripravljali tukaj, da je vse delo potekalo, tudi se res posebej zahvalim tudi Zavodu za varstvo kulturne dediščine Nova Gorica. Z vami sodelujem že 6 let, vsaj ko smo v Malčah obnovili presbiteri, sedaj tudi obnavljamo župnišče v Ligu, kako in tukaj tudi sedaj v župniški cerkvi, da ste res tako pristopili k nam in nam tudi v tem pomagali. Gotovo, da vsi nekje sedaj imamo ta prostor, ki je lepo urejen, modern, tudi tehnika, vse, čeprav verjetno treba še nekaj tipkati na roke, ampak tako, da ne bomo imeli vse tako avtomatizirano, ampak smo zbirali in pa smo lepo izpeljali novo desetve, prehodili to skupno pot. Letošnje počitnice so vse so bile prav nekaj posebnega. Sem se vzel tudi za počitek, ampak tako, ko sem videl, kako se lahko zanesem na vas, da vse ta dela tako lepo potekajo in dejansko smo v glavnem smo šli po tistih terminih, tistih datumih, ki smo si jih postavili. Je pa ena stvar, kljub temu, da sem bil brez cerkve, sem pa vsak dan vršil tukaj zvečer svojo koncu. Tudi, ko je bilo vse povodra, to se je predstav, bomo, jaz imam nekaj fotografij, bomo pozneje pripravili. Sem vsak večer izvolil eno desetko, da vse to lepo dobro poteka, to je začin v Božje in Marijine roke. In mislim, da tudi to je zavedno, kot se tudi kot vaša molitev, katero vem, da je bila nespremljala, ker vsak ne more kakorkoli pomagati, ampak preko te molitve res, da se tudi ni zgodilo nič narobe, ker potem bi takoj imeli recimo Mojco Mančič, ki poročama vsem o 3 mrtvih, tako jih pa danes ne zanima, da imamo lepo obnovljeno župnijsko cerkev, kjer bomo skupaj molili, si prizadevali za dobro, bili povezani z Bogom in med seboj. Zahvaljujem se gospodu Škovi, ki je danes med nami, vsem vhodnikom, ki ste se odzvali in prišli tukaj, da danes skupaj razumemo. Sedaj, ko je končana naša, bo gospod Škov tukaj pod stopnicami vsakom tudi voščil lahko vaš dar namenjeno svega za obnovo cerkve. In potem je zunaj zadaj za cerkvijo je pripravljena pogostitev tudi tukaj
tukaj se zahvaljujemo vsem. Smo prijeli 2 odojka, učela odličila, potem Branko iz Jesena do Jagnje, potem imamo Fama, ki je pripravila nadeske, potem Aleš Simčič, ki je dal vina, pa tudi Veliko Šacaman, ki je spet. Ne bom vseh, ne moram vseh naštevati. Tako da v tem trenutku res lahko rečemo Bogu hvala in Bog povrni vam vse. So me samo popravili, ker je nestabilno vreme, je pogostitev v župnišču, si povabili v župnišče.